Celjska upravna enota bo odprta tudi v soboto. V Žalcu v teku številne naložbe. Maša Žlaus najboljša med debaterji v Sloveniji. Novi predsednik Združenja nogometnih trenerjev Slovenije je Bojan Prašnikar. Še zadnjič v tem delovnem tednu lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Iz upravne enote Celje so sporočili, da bo v soboto 2. aprila med 8 in 12 uro pri njih mogoče vložiti ustrezne vloge za pridobitev nove osebne izkaznice, potnega lista in zamenjave starih vozniških dovoljenj. Prav tako bo na ta dan pri njih mogoče overiti podpise in potrjevati podpise za podpore aktualnim pobudam za vložitev predlogov sprememb zakonov ter vlog za izdajo kvalificiranega digitalnega potrdila. Zaradi občutno povečanega števila strank v zadnjem obdobju bo v soboto 2. aprila med 8 in 12 odprt tudi krajevni urad v Vojniku, kjer bodo opravljali enake storitve kot v Celju. V Žalcu, kjer so danes popoldan odprli novo sezono Fontane Piv, so trenutno v teku številne naložbe. Do jeseni, ko bodo končali zgradnjo prizidka k prvi osnovni šoli, projektanti že pripravljajo projekte za nov vrtec, ki ga bodo gradili v javno-zasebnem partnerstvu. Novo streho bo dobila tudi telovadnica pri osnovni šoli Šempeter. V naslednjih 2 letih pa si želijo zgraditi tudi nov vrtec na Ponikvi. So že na krajevni skupnosti potrdili idejno zasnovo za nov vrtec, ker so otroci na začasni lokaciji, ker je bila stara stavba potresno nedovolj varna in imamo načrt, da do spomladi 2024 zgradimo nov vrtec na Ponikvi. Poleg vlaganj v objekte za vzgojo in izobraževanje je odprtih precej gradbišč na cestni infrastrukturi. V Libojah gradimo premostitveni objekt, rekonstrukcija mostu čez Savinjo skupaj z mostom za pešce in verjamem, da bo to do 1.7. končano in je to en prej rekel nevaren most bo saniran. Projektira se dokončno premostitveni objekt most proti Grižam čez Savinjo. Trenutno potekajo dela za prestavitev plinovoda, ki je se zdaj privijačen, pritrjen na premostitveni objekt na most. Zdaj bo pa podvrtan in umeščen pod vodotok Savinje. Do začetka naslednjega leta naj bi zaključili tudi s komunalnim opremljanjem novega dela poslovne cone Arnovski gost, kjer je zanimanje za postavitev poslovnih objektov precejšnje. Bo omogočalo umestitev 12. oziroma 15. gospodarskim subjektom v ta prostor. Ta poslovna cona je neverjetno zanimiva, ker se vedno znova pojavljajo novi interesenti, ker je očitno tako blizu avtoceste in na sredi Slovenije, da je interesa več, kot bomo pa imeli na voljo prostora. Zdravstveni dom Žalec bi lahko v Šempetru kmalo odprl še 2. ambulanto. Prva je bila takoj zapolnjena, poleg tega pa projektiramo tudi dovolj parkirišč za šolo in za 2. ambulanto zdravstvenega doma. Prav tako pa potekajo priprave, da bi Šempeter imel tudi svojo lekarno, kar enoto dislocirano, kar je zdaj logično, glede na to, da imamo tudi zdravnika v Šempetru. Veselijo pa se tudi začetka izgradnje kolesarske poti od Šempetra do mostu v Šeščah, a izbira izvajalca na Direkciji za infrastrukturo, ki je naročnik naložbe, zaradi pritožb v postopku še traja. Maša Žlaus iz prve osnovne šole Celje je najboljša debaterka v državi. Skupaj z Laro Trkaj sta v ekipni konkurenci zasedli 3. mesto. Letošnje debatno leto, v katerem je sodelovalo 111 debaterjev iz celotne države, se je zaključilo s tekmovanjem v Domžalah. Z državnim osnovnošolskim debatnim turnirjem, ki je potekal na osnovni šoli Venclja Perka v Domžalah, se je za osnovnošolce zaključilo letošnje debatno leto.
Med 111 debaterji je Maša Žlav z celjske prve osnovne šole postala najboljša govorka na turnirju. Letos na državnem debatnem turnirju so debatirali o vesoljskem turizmu, se pravi o prednostih oziroma škodljivostih. Vedno je debatna trditev tako zastavljena, da omogoča argumentacijo za in proti. Leto smo izvedeli trditev kar nekaj časa prej, nekaj mesecev prej, to pomeni potem priprave. Ves ta čas so naše debaterke pridno spremljale medije, brale članke, tudi znanstvene revije, seveda je pa tu pomoč mentorja tudi neprecenljiva. Debata je strukturiran komunikacijski dogodek, kar pomeni, da poteka po točno določenih pravilih. Vsak govorec ima svojo vlogo in natančno določen čas, da jo opravi. V ekipi so trije govorci, prvi pravzaprav postavi argumente, jih pojasni, drugi jih dodatno podkrepi, naloga tretjega pa je, da nekako naredi primerjalno analizo celotne debate. Poleg Katje Janič je mladim debaterjem mentorica še Janja Ribič, Žan Močivnik pa jim je bil letos v veliko pomoč, kar se tiče strokovnega znanja. Ja, glede pač na izbrano temo, tudi ponavadi, kadar imamo debatne turnirje, me nekje tudi poprosijo za razne strokovne nasvete, še posebej, kadar gre za naravoslovno področje, ker so tu nekje tista moja področja od računalništva do vesolja in z nekimi nasveti smo jih uspeli pripraviti na samo tekmovanje. Saj smo tudi imeli v preteklosti podobne projekte, ko smo že z učenci raziskovali vesolje. Maša Žlavs je postala, kot že rečeno, najboljša debaterka v državi. Skupaj z Laro Trkaj pa sta ekipno dosegli tretje mesto. V finale se žal nista uvrstili kljub visokemu številu točk, sta je bila tretja tekmovalka Ema Laznik zaradi bolezni odsotna. Letos tako niso mogli ponoviti lanske zmage, a je bron prav tako odličen rezultat. In kako najboljša v državi ocenjuje letošnjo temo? V bistvu za državni turnir je vedno neka specifična tema, zelo pogosto je kaka taka nerazumljiva, zato smo tudi povabili našega profesora matematike in računalništva. Ampak priprave, pač cel mesec smo se pripravljale, brale različne članke. In kako hitro je znana tema, o kateri bodo debatirali? Na normalnih turnirjih 2 tedna prej, na državnem to leto smo zelo hitro zvedeli že mesec prej, če pa impromptu turnir, zvemo to na samem licu mesta tam. Debatiranje je na prvi osnovni šoli že skoraj 10-letna tradicija, za podmladek debaterjev pa se jim ni potrebno bati. Res se krasno prenašajo izkušnje, zdaj mnogi naši tokratni debaterji imajo brate, sestre že v srednjih šolah, pa so prej pri nas debatirali, oni prenašajo izkušnje. Mi učitelji na šoli se že povezujemo, tako da tudi drug na drugega prenašamo izkušnje, znanje in potem na otroke naprej ni se zabati, no. Kar dokazujejo 6 šolke iz prve osnovne šole, ki so ob krstnem debatiranju že dosegle odlične rezultate. Ekipo so sestavljale Neja Vogelsang, Zoja Vidmar in Brina Hus. Slednja se je uvrstila na 27. mesto. Bojan Prašnikar je novi predsednik Združenja nogometnih trenerjev Slovenije. 69-letni trener iz Šmartnega ob Paki je v svoji bogati trenerski karieri naslove državnega prvaka osvajal z moštvoma Olimpije in Maribora, ki ga je leta 1999 kot prvi popeljal v Ligi prvakov. V 3 različnih obdobjih je vodil tudi slovensko nogometno reprezentanco. Nekako je to bil sorazmerno kar dolgi proces, kajti tudi kandidatura je že kar nekako kar dolga. Glede na svoje pot, ki sem je preživel, je nekako bilo v interesu nekaterih ljudi, da se nogometna scena poskuša malo spremeniti, kajti želimo vnesti marsikaj novega v ta nogomet in stroka je ena najpomembnejših zadev, ki jih pač pojmujemo v vsaki stvari, ne samo v nogometu. Želeli smo, ena skupina ljudi, pač, ki so zelo peti v nogomet, je pač imela interes in moram reči, da sem se strinjal z njihovimi usmeritvami in nekako smo sorazmerno dobro sodelovali. In po spletu okoliščin, po raznih pravilih, sem pač prišel tudi do te situacije,
da sem mogoče kandidat, ki bi zadovoljal vsem tem interesom, in smo se dogovorili za to kandidaturo. Sicer že pred dvema letoma je bila podobna kandidatura, vendar takrat nekako je bilo premalo izražena volja ostalih in na koncu se je prišlo do skupščine, na kateri je bilo glasovanje, kjer je bilo dovolj glasov, bistveno preveč, praktično skoraj 100%, in nekako odpira se sedaj pot, bom rekel, ljudem, ki želijo nek napredek v nogometni igri. Košarkarice Cinkarne Celje bodo v petem krogu drugega dela državnega prvenstva v soboto gostovale pri vodilnem Triglavu iz Kranja. Z morebitno zmago bi Celjanke ohranile možnost za osvojitev prvega mesta po koncu Superlige, s čimer bi si v končnici zagotovile tekmo več na domačem igrišču. Bomo naredili vse, da pač pridemo do te zmage, vendar to ni ključno, tako kot sem rekel, to ni nič takšnega, tudi če igraš, če si na koncu drugi v državnem prvenstvu, ekipa Triglava letos igra dobro košarko, to je pokazala ne samo v državnem prvenstvu, tudi v Jadranski ligi, ima dobre mlada dekleta z odlično Abramovičovo na čelu, Bubničevo pod košem in sigurno, da so konkurenti v tej sezoni tudi za naslov državnega prvaka, vendar tako kot sem rekel, mislim, da na koncu čez en mesec se bo odločovalo o tem, kdo je pač najboljši v državnem prvenstvu. Jutri bo večinoma oblačno, občasno bodo padavine, meja sneženja se bo ponekod spustila do nižin. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 4, na Primorskem do 7, najvišje dnevne od 2 do 6, na Primorskem do 12 stopinj. V nedeljo bo pretežno oblačno, v Prekmurju in na Štajerskem bo pihal severni veter, na Primorskem pa dopoldne šibka burja. V ponedeljek bo delno jasno, s hladnim jutrom. Toliko za danes. Preživite prijeten vikend in se vidimo spet v ponedeljek. Nasvidenje.